smo na koncu ulice Reti pri Pomorskem muzeju na vhodu v nekdanje protiletalsko zaklonišče iz druge svetovne vojne, ki ga je pred približno 20 leti Società Adriatica di Scienze, torej Jadranska zveza za znanost, torej najstarejše jamarsko društvo na svetu, ustanovljeno že leta 1877, preuredilo v Speleo Vivari, torej v živalski vrt jamskih živali z celega sveta. Vnoter vstopamo, kot da bi vstopali v jamo. Torej, najprej so predstavljene rastline in sicer sprememba rastlinskih pasov glede na upadanje svetlobe, torej od svetlega pasu z drevesi, cvetnicami, preko praproti, tukaj imamo recimo jelenov jezik in sršaj, mahov, alk in utamo, nič. No, na nasprotni strani pa že o energiji v jami, torej se pravi od onesnaženja in pretakanja vode skozi kras do življenja v podzemlju, in sicer s podzemljem se zmanjša svetloba, poveča vlažnost in temperatura se manj spremeni, in glede na to so se živali prilagodile življenju v podzemlju, torej od troglokseinov, torej tisti, ki so slučajno v podzemlji, troglofilov, torej tisti, ki so že prilagojeni življenju v podzemlju in del dneva preživijo zunaj. Med drugimi je tukaj predstavljen tudi Speleomantes italicus, torej živi fosil, torej plazilec, ki ga najdemo samo v Kaliforniji in vzdolž Ligurske obale, torej iz časa, ko smo še vsi živeli na enotnem planetu Gondvani, in ostal je, preživel je samo na teh dveh lokacijah. No, v naslednjih vivarjih, akvarjih je živi tudi aksolotl iz Mehike, torej bi rekli pod navednicami daljni sorodnik človeške ribice, torej tudi ta živi v neotenični obliki. No, preidemo med troglobionte, torej tiste organizme, ki na površju ne bi preživeli, ker so že tako prilagojeni življenju v temi. No, začel bi tukaj z jamskimi rakci, jamskimi kozicami, ki jih vidimo tukaj na tej skali, in tudi z njimi hranijo človeško ribico, ki jo pa vidimo v naslednjem vivarju, in sicer tako so tudi s to dejavnostjo začeli, torej s proučevanjem življenja človeške ribice, kot jo vidimo tukaj v tem velikem akvariju. No, na nasprotni strani pa živijo in tudi se razmnožujejo v tržaškem speleovivarju jamske ribe iz Mehike. No, sledi krasoslovni del speleovivarja, in sicer najprej sledimo vodi skozi kras, torej je predstavljen model pretakanja krasa, torej od prenikle vode pa do vode, ki je zbrana na površju. In najnovejši, bi rekli, model tukaj je tudi reka, torej se pravi od njenega izvira pod snežnikom pa vse do sledenja v podzemlju skozi kras, torej od kačne jame pa do jame Lazarja Jerka. No, prirejeno je tako, da lahko tudi prikaže pretakanje vode, torej z modeli, kot vidimo recimo tukaj model pretakanja vode skozi kras, ali pa
na jami, ki je podobna labodnici, kako deluje dihalnik. Sledi predstavitev nastanka apnenca in pa fosilov. No, na nasprotni strani pa so kemijske usedline v jamah in pa mehanske usedline s poudarkom seveda na jamskem medvedu in na kostni breči. Zadnji del tega muzeja pa predstavlja jamarstvo, torej raziskovanje kraškega podzemlja, torej jamari smo še zadnji geografi na tem planetu, torej opisujemo nov prostor, torej od sodobne pa vse bolj zgodovinske opreme in ker raziskujemo votline, ki jih je voda naredila skozi Kras, je predstavljeno tudi jamsko potapljanje, torej raziskovanje potopljenih votlin. No, zadnji del je predstavljen zgodovini jamarstva, namreč razvoj Trsta v 18. stoletju je povzročil iskanje vode v zaledju Krasa in tako je bila raziskana tudi jama Labodnica, ki je bila celih 80 let najgloblja jama na svetu. In ravno preko to raziskovanje Krasa je povzročilo, da se po tej planoti med Tržaškim zalivom in Vipavsko dolino imenuje skoraj 15% površja kontinentov. V sklepnem delu je predavalnica, kjer so tudi kulturni dogodki, predavanja, koncerti in pa še urbana speleologija, torej predstavlja rezultate odkritja v votlinah v tržaškem podzemlju, torej ker je Trst zgrajen na flišu, torej na neprepustnih kamninah, so predstavljene votline, ki jih je naredil človek, torej od kanalizacije, vodovodov, zaklonišč, kot je tole, v katerem smo sedaj, in pa sklepni del tega je pa manjši razstavni prostor, kjer imajo obdobne razstave. No, tukaj je predstavljen tudi muzej Kleine Berlin, torej sistem zaklonišč pod Škorkljo, torej od nemških, vojaških, ki so potem povezani s civilnimi. Na nasprotni strani pa imamo pokazan tloris mesta Trsta z modro obarvanimi votlinami, ki jih je naredil človek. Torej, te votline dajo Trstu tudi četrto dimenzijo, torej tudi globino.